Pa tudi, zakaj ne funkcionira samoupravljanje? No, jaz sem to res, jaz imam to napisano, to je bilo tudi objavljeno. Jaz sem imel za svojo nalogo, da to razložim, ker sem mislil, da bo to stvari postavilo na svoje mesto in da bodo lahko tekle naprej. Dobro, jaz sem tisto sicer vse napisal, tudi veliko ljudi mi pritrjuje, čeprav moram reči, da sem imel na univerzi velike težave, ker je bilo posebno na ekonomskih fakultetah zelo veliko levičarjev in da so mi zaradi tega odrivali ves čas. Ampak nazadnje se je pač je tek dogodkov pokazal, da sem jaz imel prav, samo to meni nič ne koristi, ne vem, če še komu drugemu kaj koristi. Pač vemo, da ni bilo prav, ampak zdaj pa ne vemo, kako se vrniti na tisto, kar je bilo prej, kar je teklo. No, zanimivo se mi je zdelo, da ste vi v zaporu študiral recimo Marksa in Engelsa in da ste se smejal Ja, njunim se, dognanjem, če lahko temu tako ne, rečem. sem, ker, dobro, Marks predstavlja trditve, ki so snete iz zraka, ne pomenijo nič. Na ta način ne morete nobene stvari voditi. Dobro, jaz sem se takrat smejal, ker sem tudi smeh potreboval, da sem preživel v tisti 2 leti v samoti. V samoti sem jih pa preživel zaradi tega, ker sem se neprestano s tem ukvarjal, kaj je pravzaprav narobe, kaj se da storiti, kaj se ne da storiti. In zraven sem bil še tako neumen, da sem potem tistim udbovcem, ki so me hodili spraševati, kaj jaz mislim, povedal, kaj mislim. Tako, ker mi nedvomno ni koristilo. Sicer mene leta 54 niso izpustili iz zapora, zaradi tega, ker sem nehal misliti tako, ampak zaradi tega, ker je Stalin umrl in so izpuščali povsod. Imam pa eno čudno zgodbo, ne, da je na nekemu našemu sorodniku, ne bom ga zdaj imenoval, čeprav je mislim, da že, ne, je mrtev, ne samo, da jaz mislim, da je mrtev. Je hodila ga prost, ne posreduje, ker je bil povezan s vrhovi partije, in mu je tudi obljubila, da jaz ne bom pobegnil, če me izpustijo iz zapora. Meni tega moja mati nikdar ni povedala, je bila toliko pametna, no dobro, toliko pametna, lahko bi mi povedala, ampak očitno ni tega jemala resno. Medtem ko se je pa naš sorodnik drugim sorodnikom pritoževal, da mu je moja mati obljubila, da jaz ne bom pobegnil, pa sem pobegnil, kakšna nesramnost je zdaj to. No ja, med drugim podobno sem doživel tudi v Kranju. Zdaj se imena ne bom spomnil, ker sem zdaj postal kot rešeto kranjski župan. Eden prvih je bil moj sošolec vsaj v nižji gimnaziji. In toliko sem bil še taktičen, da sem takrat šel se tudi njemu zahvaliti, da so me iz zapora spustili. In pred 2 leti ali nekaj let tega me je, ne vem kakšna proslava je bila v Kranju, da sem bil jaz tudi zraven, sem ga pozdravil. Ja, je rekel, veš, ti pa meni rekel, da se boš za to novo stvar zavzel in da boš delal za novi red in tako naprej. Jaz sem rekel, poslušaj, lepo te prosim. A ti misliš, da bom jaz tebi takrat povedal, da je edino, kar mi je šlo po glavi, kako bom prišel čez mejo v Avstrijo ali pa v Italijo? Ne, kako je to mogoče, da je nekdo tako neumen, da me še v 90, ne, to je bilo, so bile že tudi mogoče 2006, da me sprašuje, kako sem se jaz, prvič, kako sem se upal njemu reči, da ne bom pobegnil, pa sem pobegnil. On je bil urbo, kaj bom jaz njemu pripovedoval, kaj bom naredil, ne. To je popolna, samo ta prismodarija vam kaže še popolno zmedo v glavah. Ne.
Po eni strani, da ne bi jaz njemu povedal in da je to bila za mene kakšen pristop. Ja, kaj pa ne bi naredil? Za njemu, k njemu šel za pisanje na občino ali kaj? Ker bi mogoče še boljše spoznal komunistični ustroj, ampak se nisem mogel tega privoščiti, ker bi bil ob pamet. Omenili ste zmedo v glavah. Dr. Jože Pučnik govori o poškodovanosti mentalitet. 20 let po padcu Berlinskega zidu. Očitno postaja, da so te mentalitete, te glave res zelo poškodovane. In to ne ugotavljamo samo v Sloveniji, tudi druge v teh bivših komunističnih državah. Recimo v Romuniji smo brali ravno pred kratkim, da 70% anketiranih ljudi želi nazaj komunizem. Torej, meni ne gre v glavo, ker imamo pač rezultate. Pred čemer je Slovenija izredno dobro upravlja. Tudi ne smemo zanikati, da ni bilo samo upravljanje boljše od centralnega planiranja, kakšno je že bilo. Samo Slovenija je leta 90 komaj kaj napredovala od leta 45, od leta, no, dobro, recimo od 41 ali od 45. Kar se je s Čehom zgodilo, ne? Čeho so bili na ravni Nemčije, zdaj so na polovici Slovenije. Kdo jim je to, kako je bilo to mogoče vse tako zmešati, da ste do takega rezultata prišli, in meni ni jasno. Ne, Slovenija in to se pravi Češka predvsem, sta zelo dober primer Slovenije zaradi tega, ker je nekoliko boljše upravila zaradi samoupravljanja. Čehi pa kako so jih popolnoma izrovali in jim zmešali vse gospodarstvo, tako da se še danes ne morajo pobrati. Dobro, zdaj ne bom številk, ki se jih niti točno ne spomnim, ampak je Češka, ne, ki je bila na ravni Nemčije, pred vojno verjetno dvakrat višji dohodek na osebo kot Slovenija, je zdaj na polovici slovenskega bruto dohodka. Groza. Ampak to nekaterim ljudi ne gre na glavne. Tudi ne vem, kaj še kar naprej isto ponavljajo, mi pa bomo. Bral sem nek program obnove komunistične partije, ne komunizma, ki so ga študentje našli na univerzi, tako da ne vem, a je avtentičen ali ni, ampak tam piše, mi bomo se stopili z oblasti, ampak tako kot smo ohranili v Osvobodilni fronti vodstvo, tako ga bomo tudi v Sloveniji, no in to je do neke mere se je tako zgodilo. Kako? Zakaj? Kaj oni, kaj ravno te, ki so tako govorili, boljše znajo, mislijo, da boljše znajo, jaz ne vem. To je pa zdaj nekaj, kar skušam ugotoviti, pa je nemogoče ugotoviti. Težje, kot zakaj planiranje ni funkcioniralo. No, v vaši knjigi pa tudi danes ste že omenili levičarje na univerzah po Evropi, yes, pa po svetu. Pa da se vam je včasih zdelo, da govorijo o neumnosti. Danes se pač ponovno pojavlja ideja o tem univerzalnem državljanskem dohodku. Kaj menite o tem? O čem? O neki vsoti denarja, ki bi jo vsi ljudje prejemali, univerzalni državljanski dohodek. V nekem smislu univerzalni dohodek imamo, ker v Britaniji vsak da dobi penzijo, koliko je sploh kaj delal v svojem življenju. To je v nekem smislu, je sicer od določene starosti naprej, sicer je pa to ne torej. Univerzalni dohodek je mogoč, če obdavčite vse in nekaj manjšo vsoto izplačujete vsem. To bi bilo mogoče, do neke mere se to celo godi današnje čase.
Je pa seveda tako, če začnete pa preveč prerazdeljevati, potem pa ugonobite oziroma jim vzamete vsako vnemo tistim, ki vlečejo gospodarstvo naprej, to je pa nemogoče. Potem imate tudi to, je vprašanje investicij, tisti, ki pač so podjetniki, morajo imeti dohodek, da lahko investirajo. Se je zgodilo med samo upravljanjem, ne, da so celo ljudje hranili denar, ampak ga niso sami nalagali. Tako da je bil kar precej naložb, ki pa niso bile uporabljene tako, kot bi bilo mogoče in tudi niso mogle bile, ker ni bilo nikogar, ki bi jih lahko samostojno uporabljal, ne da bi moral poslušati partijo, kaj pravi. Ja, seveda, ideja, da bi vsi enako prejemali in enako živeli, je zelo lepa, samo ugonobi vsako možnost napredka. Saj po vseh dosedanjih izkušnjah in te izkušnje se v nekem smislu skladajo s tem, kar vemo o psihologiji ljudi, tako da ne verjamem, da se po tej poti da priti kamorkoli. Ja, hvala lepa za to vaše razmišljanje. Pred nekaj tedni se je oglasil Nick Clegg, britanski politik in dejal, da je Britanija, Velika Britanija, postala družba ne dela. Dobro, v neki meri to že velja, ampak to je pretirano rečeno, ampak je gre v to smer. Ne, in imate tudi to, da zdaj naenkrat v glavu so najboljši delavci in tisti, ki največ storijo, Poljaki, kar naenkrat. Ker je ta možnost priseljevanja, se priseljujejo, hoče zaslužiti, ker hoče domov pošiljati in iti nazaj in se lotevajo vseh mogočih reči. Po trgovinah naenkrat najdete, da je direktorica trgovine Poljakinja to in da se izredno dobro znajde, da kupuje prave stvari, prodaja prave stvari. Tako gre, če domači ljudje nočejo oziroma si, mogoče da si tudi ne upajo ali pa nočejo ali pa se jim ne da, misliti in delati, potem se bodo drugi pojavili, posebno v teh razmerih, kot so zdaj, ko me izginjajo. Ne? Imate pa to, ne, zdaj celo revolucijo na Grškem, kjer si država ne more več izposojati denarja, da bo plačala više mezde, kot je tisto, kar doma ustvarjajo. To je nemogoče. Ne, kaj? To smo pri nas se lahko privoščili. Jugoslavija je dobivala od leta 1952 do leta 1970 približno po 3 milijarde današnjih dolarjev od Amerike, pa veliko tudi od Nemčije, ki so Američani in Angleži prisilili, da so to izplačevali. To se ne da zmeraj doseči. Potem leta 70 to prenehalo, zato so nas pa 10 let financirali Arabci, ki so ravno takrat začeli na veliko nafto proizvajati, ampak so čez 10 let ugotovili, da najbolj tega denarja nikdar ne bodo, celi vzhodni Evropi, ne bodo dobili nazaj in so prenehali. Tako so pa plače v Sloveniji padle leta 80 nazaj na leto 65. Tako je, se ne danč pomagati. Ljudje se morajo truditi, se morajo zavzemati, če hočejo dobro živeti. Tudi če hočejo velikemu delu prebivalstva dajati podporo, ki je včasih potrebna.